Sprehod skozi ustvarjalnost Marka Šuštaršiča bi svojega stališča začel z nastopom v okviru skupine 53, se pravi generacije 53, ki se je takrat predstavila v spodnjih prostorih moderne galerije. Zgoraj nekje Kregarjeva razstava, spodaj mladi, na čelu z Markom Šuštaršičem, Milanom Brbučem, Dragom Tršarjem, Marjanom Tršarjem, Milito Volkovo takrat, kot s tistim in Miratom Cetinom kot jedrom. Te skupine, ki je pravzaprav hotela se nekako oddvojiti od starejše generacije, koliko je to uspelo, mora biti tem posameznim, samostojnim jezdecem, kot jih jaz rad poimenujem. In prav to je Marko Šuštaršič prvi med njimi, drugačen po pristopu k temi, izboru motivike, ki jo je prevzemal najprej z te tradicije kmečkega baroka, potem pa to razvijal v eno intimno lastnost, z eno prikrito erotiko, ki jo mora biti takrat kritika ni zaznala. Tudi sam svojega stališča bi sem bolj verjel tem sanjam o enem skrivnostnem vrtu, vrtnarju, kot ga je doktor Luc Menaše takrat apostrofiral v eni od svojih zanimivih kritičnih zapisov. No, potem pa se mi je zdi, da je, tako kot sem sam rasel, sem ga dojemal kot eno izjemno osebnost. Vedel sem, da je bil eden od pomembnih slovenskih avtorjev, ki so dobili ne samo v kontekstu nekdanjega prostora bivše Jugoslavije, ampak tudi v tujini veliko priznanje na bienalu, na mednarodnem bienalu v Parizu, kjer je delil nagrado z Viličkovičem iz srbskega kroga. Skratka, da je takrat sledil eno svojo posebno tendenco, ki je bila nasproti prevladujočemu abstraktizmu, in v tem je rasel in tudi dorasel, znal narediti cezuro v tej svoji na videz rdeči niti in zelo lep slovenski izraz, da je bil freh pri tem. Ni pustil, da bi ga zanesla pot da bi se stopal na enem mestu, ampak se je razvijal naprej. To so te znamenite njegove razglednice, slikanice, ki so vse prej kot literatura, ampak eno čudovitna razvojna likovna misel. Hkrati pa mu ni bilo para, nobenega podobnega nismo takrat v slovenski sodobni umetnosti zaznali. In mislim, da bi ena bodoča monografija postavila pravzaprav Marka Šuštaršiča v kritiško luč in seveda v zgodovino slovenske sodobne umetnosti, kjer ima sigurno zelo visoko mesto. Ne povem, da je bil zelo navezan na družino, ne samo na ožjo družino, to se pravi ženo, pa da je bil zelo dober oče, ampak tudi na očeta svojega in mamo in sestro, in da jih je tudi redno obiskoval kljub vsem okupacijam, ki jih je imel, da je hodil vsaj enkrat na mesec v Celje, kjer so živeli. Tudi svojo teto, Ivo Stiplovša, ki je rad obiskoval v Brežicah, kjer je bila tudi ona posredno
odgovorna za to, da je šel na to slikarsko pot. Namreč poročena je bila s Franjom Stiploškom, kjer je on preživljal veliko počitniških mesecev, ker sama dva nista imela otrok in je bil Marko tisti, ki jim je nekako poživel dneve in zgodaj je tudi Franjo Stiplošek odkril njegov talent in ga vzpodbujal. Potem lahko povem mogoče tudi to, da sem bila sama zelo mlada, pač mlada, 19 let sem bila stara, ko je umrl in sem se šele zadnja leta, recimo zadnje dve leti, bolj zavedala, kakšnega zanimivega sogovornika imamo v hiši. Tako da lahko rečem, da je bil neverjetno dinamičen človek, ki mu ni bilo tuje tudi gospodinsko opravilo, se sta bila z mamo enakovredna, oba sta bila v službah, oba sta bila umetnika, čeprav je seveda glavnina tega ležala na maminih ramenih in je to podpirala in mu dala prosto pot, da je imel neskončno veliko časa, da je lahko ustvarjal. Kljub temu je pa rad prišel domov, da smo recimo imeli vse skupno kosilo, če že ni bilo možno se dobiti prej kot zvečer. Ko je šel v atelje, nekako so se za njim vrata zaprla. Sicer njemu je bilo ljubo, če smo ga prišli obiskati. Ne? Celo mogoče bi rajš videl, če bi prišla mama večkrat. Ne? Ampak enostavno ni bilo časa. Tako da sama lahko rečem, da sem se samo parkrat znašla v ateljeju, da me je tam kot otrok, da me je tam nekaj zaposlil, mogoče ne vem, me niso imeli takrat kam dati. Pa tudi potem, ko sem bila večja, ali če sem kaj prinesla, ali pa če je bilo kakšen tak opravek, ne, nisem pa prav recimo hodila v atelje, da bi tam se zadržvala dolgo časa. Sem pa imela priložnost pač videti, naprimer, kako se je loteval, recimo, da je imel par slik nastavljenih, ne, ko jih je delal eno v eni fazi, drugo v drugi, eno je dokončval, recimo, ne. In da je to delo šlo na nek način počasi in v plasteh. Ne. Potem druga zadeva, ki se mi je zdela zelo zanimiva, je pa to, da se je začel ukvarjati s grafiko. Torej, ko sem jaz to doživela, se je on že zelo je bil strokovnjak in je delal grafike, te svoje akvatinte, ne. Recimo s tako pazljivostjo in pri tem je tudi se videla, kako je to zapletena tehnika in sem se čudila pravzaprav, ker je tako rad slikal, ne, da si je vzel čas, da je moral te priprave za akvatinte narediti in ustvariti potem s to precizno tehniko pravzaprav take odtise, ki so bili težaško delo. Ne? In ni se dal narediti več odtisov naenkrat, ker akvatinta je taka tehnika, da omogoča tudi neke variacije. Ne? In tukaj recimo moram priznati, ne, da torej dal mi je tudi men, da sem lahko risala recimo na plošče cinkove, ki jih je pripravil, da je naredil iz tega potem jedkanice in je odtisnil vse možne risbice, ki sem jih ustvarila na različne načine in jih je tako nadgradil, seveda v raznih barvah. Ne. Tako da je imel izjemen posluh, recimo, da je otroka nekako spodbudil, da je delal, zraven ga je pa pustil pri mir, ne, da je lahko razmišljal pa delal po svoje. Ne. Se pravi, da je znal hitro zaposliti človeka. Tako da v tem smislu lahko rečem, ne, da da je ta njegov atelje bil nekako tako zelo miren prostor, odmaknjen od vsega vrveža in je tam bila pravzaprav ena posebna energija. Razstavo v galeriji Prešernovih nagrajencev smo zasnovali kot neke vrste malo retrospektivo. Malo po obsegu, po številu del, po obsegu pa niti ne, ker predstavlja tudi dela iz faz, ki iz umetnikovih faz, ki doslej niso bile predstavljene. Predvsem zgodna dela, se pravi tista, ki so nastala v času, ko je prvič in drugič, se pravi pred drugo svetovno vojno in po njej obiskoval gimnazijo. In dela, ki so nastala v času
srpskega izgnanstva njegove družine. V takšnih primerih gre predvsem za risbe, za dela na papir in predvsem za risbe, ki obsegajo potem v nadaljevanju tudi njegovo prvo, recimo, izrazito modernistično obdobje, se pravi zgodne 50. leta, obdobje recimo primitivizma, ki ga je morda posnel po primorskih ali italijanskih slikarjih, na morda naših Tržačanih. La Spezial, ki so pač v tem času gostovali tudi v ožji Sloveniji. Potem, to je ta prvi del, drugače, druge faze, te njegove najbolj priljubljene, najbolj znane, pa so predstavljene s slikami. Najprej, če kar generalno označen za eno samo besedo, njegov intimizem, ki sega iz 50-ih, še v pozna 60-ta leta in ki je bil pri v našem občinstvu verjetno najbolj priljubljen. Po njem je na vsak način bil Šuštaršič najbolj znan, njegovi motivi, ki so včasih posegali tudi na tematsko, posegali tudi na zgodovinsko področje, ampak so pa vedno obdržali tisti značilni ton, tudi oddaljenosti in meditativne oddaljenosti, ki je zaznamoval njegova najboljša dela. Se pravi, to so 50-ta, 60-ta leta, potem pa tisti prelom, ki je marsikoga presenetil, najprej cikl Razglednic, ki iz poznih 60-ih gre še v začetek 70-ih let. In potem cikl slik, ki se jih pravzaprav ni oprijel neko enotno poimenovanje zelene slike veliko krat ali pa hribovite. Gre za figure, postavljene predoddaljeno hribovito krajino. Te slike, ki so nastajale v prvi polovici 70-ih let, pa vse do umetnikove prezgodne smrti. V teh delih, najprej v Razglednicah, pravzaprav najbolj izrazito se je srečal z sodobnejšimi likovnimi tokovi. Ne več intimizem, ki je bil seveda v 60-ih letih že nekako stvar preteklosti, ampak pop art, ki je takrat izrazito vplival tudi na umetnike mlajše generacije, recimo v 40-ih letih rojene ustvarjalce in ustvarjalke. Šuštaršič ga nikoli ni zares kopiral, je pa ustvaril neko svojevrstno varianto, ki jo z običajnim pop-artom oziroma newyorškim zlasti pop-artom povezujejo sicer nekateri liki, recimo ponavljajoči se lik Marilyn Monroe in tako dalje. Po drugi strani je pa likovna interpretacija popolnoma drugačna, veliko bolj sproščena, veliko bolj slikovita in isto velja tudi za njegovo razmerje do poznejšega, recimo, superrealizma. Superrealizem je zelo suha, zelo natančna, zelo brezosebna smer in v tem smislu se njegova dela kljub določenim navideznim sorodnostim, njegova ravno ta zelena, recimo, serija, bistveno razlikuje od tega, kar poznamo zlasti pod ameriškim superrealizmom. K nam je pravzaprav stvar prišla, mislim, da je tok prišel zelo oslabljen. In spet Šuštaršič ustvarja svojstveno varianto takšnih del, veliko bolj slikovito in predvsem pomensko, izredno bogato, izredno mnogoplastno. In seveda ravno to pomensko bogatstvo je ena tistih značilnosti, ki njegova dela
izrazito ločujejo od tistih, ki so nastajali drugod po svetu.